Dobro jutro, dobrodošli nazaj v mojem vlogu, by the way. To so čez noč kodri, tisti, ki se jih tako navije. Sam tlele spredi si bom mogla skodrat, ker so mi nažalost ven padal in se niso lepo skodrali, ampak come on, beautiful. Danes je nedelja in gremo na svoje korake, dobrodelne že drugič in res se ful veselim, tako da pejte z mano. Tako da, zrihtala sem, danes sem v rdečem. In ja, imam pa drugače rdeč plašček za čez, samo imam feeling, da to bom rabila zvečer, da bo zdaj na obali kar. Kako se imaš? Ja, si zadovoljna? Zakaj si pa tole vzela? Kaj je to? Kaj si naredila? Ja, in jo ima isto kot jaz. Babi prvič poizkuša tartufe. Ajde. Čakaj. A je dober? A? Bomba, ne? Niso to. A so ti močni ali ne? Ne, ker je čutiti zelenjavo. V svojemu gaming roomu, malo sem spet prehlajena in to me kar jezi. Danes rabim nujno en shot, tako da si ga bom prvo šla. Ponavad dejansko ga pijem največ za vikende. Kaj sem odla reč? Ja, ful sem zadovoljna, zbrali smo več kot lani. Po neuradnih podatkih je zdaj okoli 40 tisoč evrov, itak se še nabila, tako da pol uradni pač pridejo kasnej ven. To je pa v bistvu to, kakšne so plani za danes. Zdaj le bom gikala, kakor dolg bom hotla, dejansko vse mi je. Pa ko končam, tušek. Brala bom definitivno danes, pa rada bi še nekaj za Red Bull naredila. In to je v bistvu to. Zdaj pa, let's go. Smo pa dobile punce od svoja tudi eno ful veliko vrečko, ki jo bom zdaj odprla, ampak vam bom v bistvu, ko bom za TikTok posnela, bom dala zdaj video iz TikToka, da vidite, da pač ne snemam dvakrat v dveh različnih dimenzijah, ki bi rada, da je pristno, tako da. Hello, TikTok, jaz sem se odločila, da z vami odprem tale ogromen bag oziroma vrečko od svoje, ki sem ga dobila na svojih korakih. Tako da, hvala še enkrat vsem, ki ste nam v bistvu dali sploh to in da probamo, skratka, ja. Ne bi bilo treba, ampak ful lepo. Dobila sem od svoja, sej itak sem jo prehvala že toliko, pa vidim se na potovanje, da sem jo skozi imela. Jaz imam rjavo, žezi imam pa še črno. Pač to je res mas, tako da velika je, prostorna je. Pol sem dobila Alive. Oh, in to moj najljubše s belo čokolado. To bo prav prišel ta teden za snack, for sure. Kaj sem pol? Jaz sem dobila okus pomaranče, limete, jabolka, spiruline. Naj, spirulina je zelo dobra, jaz se tudi jem. Kali, magnezij, cink, to je tako kar nek, jaz bi temu rekla, power bombica. Pol sem dobila tudi vitamin super shot, to so top. Jaz ful rada pijem tudi ingvarjeve shot in zdaj, ko sem prehlajena, je top shit. Pol smo pa dobili takole nekak noter. Kaj pa je to? Da vidimo. Skratka, tlele noter sem dobila cel set za zimo, dobesedno. Ok, dobila sem za vnetje mehurja, kar mi bo prvo prišlo, ker nažalost imam jaz po zimi ful težave. Potem sem dobila neke testrčke za prehranska dopolnila B12, 3. Potem sem dobila direkt napitek imunski, za imunski sistem. Potem tudi prehransko dopolnilo za imunski sistem. Potem tole za ta razpršilo za nos, ki ga imam tudi tle enega, ker več kot očitno.
Pa vražji krempelj proti bolečinam za lajšanje, kar pa tudi mi bo, mislim, da po teku zelo prav prišlo. No, in potem smo dobili še od Afroditem. Tale si, super shot, tole in ta lift up, da bo ritkica dvignena, ali kako. No, brez treninga ni nač, tako da lepo prosim. Ampak, če pa pomaga zraven, pa zakaj ne. Dobila sem pa tudi še tak tote bag. In pa noter, tale zadevo, ki jo pa že poznam, ful fajn, se pravi rožmarinovo olje za rast las. Dobro jutro, malo sem pozna, ampak nisem uspela, tako da se javljam zele na poti službe, sem kašen je plan. V službi sem malo do enih, šibam v šolo in imam do devetih šolo. Kaj bom obec snemala, ne vem, definitivno bom šla tudi kaj je, se hengala in tudi. Sem šla vodo natočet, pa da bomo lahko čaj pile, tako da, ja. Se bi nekaj rekla, ampak na zdravje, na? Guess who's back. Guess who's back. Back again. Back again. It is Tell a friend. No, pa da vam pokažem še en tak reality check. Jaz sem čist zmatrana, res toliko sem utrojena, da gleda boli. Nisem načjedla dejansko, ok, pojedla sem polovico Kinder Buena. Od 11, tako da grem tale po tuš in jest in spat, ampak izmučena sem. In jutro zjutraj ova na novo, zjutraj vstanem v 6, grem odlaufat, grem v pisalno v Red Bull, delam v Adidasu. In ja, mislim, da bo to leto kar hard zame psihično, ker mi je že dele sesuva. Tako da se bom mogla odločiti kaj pa kako, ker ne vem, če bom handlala vse. Dobri jutrca, ura je pol 7, ja. In jaz grem odlaufat, 7,6 km približno imam, tam nekaj, ker so itak intervali in ne more točno določiti. Okay, never mind. In ja, pol pa rada bi bila do 9 ali pa saj do 9:30 v pisarni, no, tako da zato sem mogla preostati, jaz grem pol potuš, se malo uredim, spokam in grem. Tako da pol je v pisarno in pol imam, ja, Adidas popolne. Nergač, mi pa zdravje trenutno ni naklonjeno in bi krešla sem se COVID-a in spet sem prehlajena, znam, da sem se začela že kašljati. Kratek update, jaz sem za en drag, moj grl je za en drag, frizura je tudi za en drag. Tele si filam imunograme, tablete, sem pa ostala prej, ker sem mogla nekaj še z Red Bull rešiti, tako da zdaj sem naredila in gremo ali da spavam pa itak faks, tako da. Joj, se mi zdi, da bojo te vlogi zdaj sam še toliko petni. Iskreno, nimam komentarja, koliko je moj life trenutno monotone, I don't like it, ampak itak odštevam do ponovnega potovanja, tako da imam to. Imam to! Upam, da bo vikend bolj zabaven. Nove čevlji so pa šli, meni so ful lepe, tako da, ja. Pa tole se vam dolžno še pokazati iz Zare, ful dela ta kamera, čakaj, temnejši pride skratka, tako nekak je barva in je ful lep. Tako da pa bil je znižen na 25, ja, to je pa to. In tukaj jaz zaključujem tale dan. Bil je kar cool, prišla sem domov, še odstrimala sem, kakor se videla, sem še preoblekla posteljnino, dala prd, kaj še? Še kaj? Se suširala in se grem mes mandarine in počivati. Jutri imam en razgovor, laufat moram, kontent moram snemati, velik stvari imam za delati, tako da je trvam zgodaj stala, ker moram biti produktivna, tako da grem tudi malo spati. In to je v bistvu to.
Vam pa želim lahko noć in se gledamo jutar. Dobro jutro. Bila sem se na men spakat ven iz postelja ob šestih. In sem se odločila, da ne. In se šla nazaj spat, ura je pol osmih in vse mi je. Rabila sem, ni mi žal. Vem, da lahko še vse noter spravim vse, kar sem si dodala. In to je v bistvu to. Danes sem cela v zelenem. Ta lep iz blind me bo pokopil. Wow. Literally, naj spravo jok, me tej kalafam. Oh my god. Čas se sprašujem, zakaj se tako čustena. Pobeče ne zgledam, ampak oh my god. Jaz sem lahko hitro z jokam zaradi drugih ljudi, da ga kredi. Tole pošpricam, pol pa delat. Po mojem sem prvič v življenju malo živčna zaradi razgovora, ne vem zakaj. Mogoče zato, ker sem si en res beden pressure dala, ampak dober. Še to, da imam možnost na tale razgovor danes je kar na big deal, tako da. Kako si lepa danes, babi. Dobar jutrca, jaz sem šele včeraj ugotovila, da sploh nisem pojedla, kaj se dogaja na razgovoru, skratka imam službo. V bistvu grem ven iz trgovine. V trgovini sem delala 15 od 15. leta, tako da vedno sem si želela iti ven iz tega, pa iti v moj foh, ampak nekako nisem imela jajc in odkar sem delala pri Red Bullu, oziroma še vedno delam in bom, pač sem dobila malo jajc, no, tako da. Zdaj bom lahko končno delala mojo stroko oziroma to, kar mene zanima, tako da sem bolj vesela. I remember years ago, someone told me I should, and my heart is broken, all the stars are open. Šla sem domov iz faksa in zdaj me čaka delo. Mislila sem, da bom streamala, ampak ne še. Gatko, dober jutrca, ne? Fiček, grem laufa 14 kop. Malo sem prečasen danes. Kar je ful dobro, ker sem se prej sama od sebe zbudila. Pojem še en kos kruha z medom pa maslom in pol šibam tečt. Imam pa že traso določeno, tako da ful dobro. No, pa dejmo en real talk. Naredila sem 10 na mej 14. Ni mi bad rečt. Niti nisem razočarana. Poslušala sem svoj telo, ta teden mi bo pester, pač pride tako in to je en tak dober reminder tudi za vse vas, ki laufate, pa če se na kaj pripravljate, v redu je, jaz verjamem, da bo naslednji teden boljši, zdaj pa montiram, spot my leg, zdaj pa montiram in potem grem streamat in jest in to je to, pa se vidimo kasneje. Nekaj sem prišla v mojo eno izmed ljubših trgovinic. Your soul time.